Dobrodošel v temle skromnem studiu. Že sam naslov ti pove, da je ta studio doživel kar spremembo. In sicer iz prejšnje sobe, kjer sem imel posteljo in vse ostale stvari, kakor boš videla v nadaljevanju, do dejansko sobe, kjer opravljam snemanje in vse podrobne stvari, kar se tiče editiranja in tako naprej. Dejansko je to postala YouTube video editing soba, medtem ko ostale stvari so pa v sosednji sobi. Torej, poglej si nekaj utrinkov, kako je to vse potekalo, pa se potem slišimo oziroma povem kaj več o samem poteku v nadaljevanju. Pozdravljen, folk. Evo, tole, kot vidite, je zaenkrat neka soba, ki jo uporabljamo za obešanje perila. Temle vzadi, kot vidite, je kavč, tukaj je oken, zato je tudi malo svetloba bolj taka. Tukaj so tudi neke omare, tam je tudi neka stara omara, tukaj je še mreža, opa, da vidim, evo, tukaj je še mreža za komare, ki moram namestiti v drugi sobi. Torej, ta video je video v nastajanju. Kaj to pomeni? Ko bo ta video dejansko izšel, boste videli to sobo in tudi sosedno sobo, ki vam bom pokazal čez nekaj trenutkov v popolnoma novi preobliki. Ta soba bo sedaj bila moja soba, kjer bom spal in pa tudi, kjer bom imel televizijo. Tele dve omare bom ponovno uporabil in pa tudi eno omaro tukaj zadaj, ki jo trenutno ne vidite. Evo, tole omaro bom tudi uporabil, pač levo, polno džanka. Ta omara gre stran in tudi ta omara gre stran. To so že toliko stare omare, da brez veze, da se sploh jih uporablja. Evo, gremo še v naslednji room oziroma sobo. Evo, tukaj je klima, postelja, tamle je televizija, tukaj je trenutno računalniška miza, pa računalnik. Ta soba, kot vidite, je v rmeno-beli barvi trenutno. To bo vse bilo v beli barvi. Evo, kakor ste videli, je bila prenova kar obsežna, kaj več pa seveda v naslednjem videu.